skače v vseh barvah, pajki v velikosti dlani ali simpatični kameleoni, ki so videti, kot bi se smejali. Vse to so popolni hišni ljubljenčki. Zmije so super, kao kućni ljubimci, zato ne zahtijevaju puno pažnje. Ako imate puno posla, ako radite, one neće biti kući, neće biti za same cvile, plaču za vama. Če imate kljub vsemu raje hrčke, lahko božate tudi takšne brez dlake. Ali pa poskusite, kakšni so na otip črvi. No, te si lahko sami doma pripravite za prigrizek. Najboljši so menda kot čips. Na 150 stopin, pečeš nekaj časa, sproti malo probaš, ko so kroslavi, tako si želiš, da so kroslavi, zameš ven, malo jih začini s kakšnim čilijem ali pa s kakšno drugo začimbo. Večina jih kljub temu raje kupi kot hrano za svojega ljubljenčka. Med obiskovalci kar mrgoli otrok. Tale štiriletnik si je zaželil pitona. Reči hvala. Dobite jih že od 20 ali 30 evrov pa vse do nekaj tisoč evrov. Cena je močno odvisna od barve kače. Med razstavljenimi je največ kraljevskih pitonov. To je vrlo mirna vrsta zmija in oni so ovako kot baš za klince, ono, za početnike. Vrlo su mirni i ne narastu veliki, oko metar, metar i pol. Poleg kač so med najmlajšimi izjemno priljubljeni prav kameleoni. Ne vidiš jih v odjenju, zato so bolj skrivnostni, kako bi rekel. A naj še tako iščemo, tako med želvami, poprašamo tudi pri kačah, med obiskovalci sejma ne najdemo glavnega povabljenca, želvaka Vinka. Mi smo ga povabljeni na sejem, ampak zgleda ni prišel. Drugače pa je v Mariboru najbrže v ribniku, iskali smo ga dva dobra meseca, ni bilo ne znaka, ne sluha, ne duha. No, mogoče pa se bo Vinko oglasil na naslednji razstavi.